Je tako je dolg, da mora imeti ful dolg kader, da ga spoh. Kaj, zdaj delamo test ali kaj? Di sem odpri, da vidimo, če resno odkrivo. Ne bi, najprej treba... Trije so v Sloveniji, kaj je en izmed tri. Škatlo pogledati, škatlo je lepo kvadratna, lahko je postavljaš. Jo, pa jaz ne bi ful rezal, danes spet. Ki zanj so že testirala škatlo, da ne... Ej, telefon je not. Zakaj je vse Netherlands? Pismo je visoko. Tam je bil Džibuti, veš? Slovenija. Ja, že vidim, da bo to vse na fast forward. Lep. Ta-da! The new iPhone je pa res the best. Now we can start. Ja sem lahko pisat na to. Kens. Učuje ikone 500 šalke Air Force z delivskim upravljalnikom in mikrofonom, ligrhnik, kabel, USB in napajalnik, USB. Design by Apple in California. Šta je fora? China. Tale rob, ki je pri štirki ful oster, je tle zaobljen pa zbrušen, kar je v bistvu največja prednost novega iPhone 5. Kjer rob je zaobljen in zbrušen? Lej, tle le presteklo. Aha, s čim imamo pa zdaj vinjeto odstranjeval? Maps, ki ne delajo, čeprav zdaj bi ostraj videl, zakaj ne delajo wireless. S password. Nismo IP-ja dobili, Renault leze bom dal. Evo, IP smo dobili. Tako da zdaj bi mogel pa maps delati, ali še zmeri ne. Ja, tle smo, ja, to je to. Current location, ja, dobro, za meri minut. Zelo natančno je on drug. Aha. Zdaj ga moram pa malo. Ne tako. Kako pa? Se je, evo. Vse si izmutil, zabrno se je. Lej, kako jaz naredil se zemljovidom, no? Lej, to sem bil tako. Da si ga pa čez žiroskopno. Ne dela, lej. Pa sej si v Sloveniji, kje da si? Ja, sem zakaj, Slovenija je drugače obrnjena, stari. Kje je sever? Kje je sever? Ja, ti si nis proti sever obrjen. A boš rekel, da je tam na Fužinah sever, ali kaj? Aha. Lej, da smo na glavo obrnili. Ja, vidim, ja. Jaz je pa lahko, to je tako nekak je kaj na frutabela, ne? Pa še del je. Sem... Ja, jaz sem tako obrnil, da mapo vidi človek, ne? Evo, te je Slovenija. Lej, ne lej. Kje imaš pa zoom? Zakaj pa... Lekaj, še ne. Parko nacionale, vidite. Parko nacionale, vidite Triglavski. Lepo. Ja, Bovec je pa slovenski. Bovec je pa, ni Boveđija. Ne, samo dva, z dvema prstima tepneš, tako ja. Aha. Z enim pa zoom. Zvito. Kaj pa, če si tišler, kaj pa narediš? Ne rabiš imeti mobile sajte, le čist lepo se vse vidi. Vse je hitro narečen. Polk enkrat Wi-Fi dobi, pol dela. Kaj si pa to zdaj naredil? Ma itak si ti ta reader uporabljajo, veš. Kjer reader? Tle gor na Safari ima nek reader mode, pa ti pokaže, pa stran brez oglasov. Si pa nov telefon boš mogel kupiti, tvoj zdi zastarjev. Dej, da boš imel... Da, petka. Vsaki rok en jabuk. Pa kako veš svoje prvi vtise? Kjer jabuk je boljši? To drugače je... Všeč mi je, najprej me všeč, da je tanek pa lahek. Všeč mi je zaslon. To zdaj primerja z unim drugim jabukom, kaj je tanek pa lahek. Ja. Ker je bolj v krogu, pa ten bulast, pa že v grizem.
puno všeč. Kaj pa zdaj? Kaj pa zdaj? Zdaj ga moraš kupit. Kaj? Lahko najdeš kakšnega butla, pa mu te starega bodo daš pa reči. 3D mapa? Ne, ja. A to še nisi videl, kaj? Ne, mislim, kaj moj... Sloveniji ne dela, močet na en kakšen... Ne v York, ali pa kaj tako. Sloveniji še en dve ne dela. Verjetno ne moče dela, ne. Ja, so klopo 3D. 3D moš klopiti. Tako? Pa pa damo, viš kaj damo tle, da bomo dali, da je... Satelit. Aha, okej, okay. Yeah. Tako, pa damo nazaj. A je tako prav 3D? Ne, me jebat. Shit. Pa lahko pa še z dvema prstkoma gor pa dol greš. Tukaj. Fuck! Vidiš? Kostinor. To je flyover, se temu reče, da v bistvu greš po mestu gore dole. Pa se to je za to, je za to. To več nimaš kaj. Sploh ne rabiš tja. Ne, sploh ne rabiš tja. Kostinor. Pa tale dok je drug, veš. Zapričal me, jaz bi ga imam. Sem veš, ko je rekel direktor Simobila, da to ni ekološko, da ga menjaš vsako leto. Ja. Da je on je proti, da ga kupiš. Ne. Na avstrijskem telekomu piše, da je čakalna doba 6 tednov. Ne? Se pravi, če greš dole, Simobil še nije povedal, ne, ko boš čakal, ampak če bojo avstrijci 6 tednov, čakali bomo mi še več. Veš, tako da zdaj jih itak do novega leta. Ne bom, pa nimam. On kaže kako. Okay. To mi je pa rad, cifro so povečali. Ne pomno.